Rdečke so oči zaman, tipamo v noč. Zato hvala za rože, za plastičen sijaj. In hvala za ribe, se vidimo še kdaj. Dovolj je človeka izmeda in mleka, ki mi obljublja sanje zaman. Rabim nekoga, ki šteka, da je skupaj lažje biti sam. Če vse se podre in če malo umrem, dan se spet rodi, sonce spet napolni nebo. Dobro veš, da vedno izgubiš, kadar zgledaš izgubljen. In če skriješ se, kot najbolj znaš, vedno bodo našli te. Otopeli nemo gledamo, kako deli vsi zlato. Vodoljub pijani čakamo zaman, da rodi se novi Bog. Zato hvala za rože, za plastičen sijaj. In hvala za ribe, se vidimo še kdaj. Dovolj je človeka iz meda in mleka, ki mi obljublja sanje zaman. Rabim nekoga, ki šteka, da je skupaj lažje biti sam. Dovolj je človeka iz meda in mleka, ki mi obljublja sanje zaman. Rabim nekoga, ki šteka, da je skupaj lažje biti sam. Če vse se podre in če malo umrem, dan se spet rodi in sonce spet napolni nebo. In če vse se podre in če malo umrem, noč spet zagori in zvezde spet napolnijo nebo. Dobro jutro in dobrodošli na valovih Radia MTK, ki oddaja iz 5. dimenzije na valovih megahertz. Niso valovi, je kar val, a ne? In val resnice, ki prihaja, je tisti, ki je rušilni val, temu se reče po strokovno se temu reče tudi tsunami, ne? Ki odpihne sodrgo. Sodrgo, ki jo lahko imenujemo naravni sovražnik človeka. Zame je to največja laž, da človek nima naravnega sovražnika. Človek nima naravnega sovražnika. Tako nas je prepričal. Hudeč je rekel, da ne obstaja. To je največja laž. A ne? In kaj je narcizem drugega kot sovražnik človeka z empatijo? Narkis? Psihična motnja? Ne, to je tak si, to ni motnja, tak pač si. In ne moramo reči, da če si medved, je pa to psihična motnja človeka. Ne, pač medved si, ne. Imamo vrste razne in vrsta, ki živi med nami, je narcizem, o katerem se veliko in mnogo govori in pogovarjamo. Mislim, ne vem, če se odzune kaj dosti govori, ne, ti razni zaigrani duhovni učitelji o narcizmu ne govorijo, zaradi tega, ker se zavedajo, da so sami del tega in seveda o sebi ne bodo nikoli govorili. In to je prvi znak, da jih prepoznaš, ne. Duhovni oziroma razni iskalci resnice, konec koncev, ne. Kdor se, bom z druge strani rekel, človeka ne prepoznaš po tem, kaj reče in kaj naredi. Prepoznaš ga potem, na kaj ne reagira, česa ne reče in kdaj molči, pa bi mogel. Če bi bil človek, bi spregovoril. Če bi bil človek, bi spregovoril pa rekel, to ni pravično. Več, ko nas govori o tem, kaj ni pravično, potem je nekje logično, da se enkrat najde ena masa. Noro pa je, ko opazujem pri drugih, pri sebi,
reakcije in delovanje ljudi, a ne, ko se še vedno raje oglašajo tisti, ki so del mreže, so del narcizma, kot pa tisti, ki se predstavljajo, da so ljudje, pa to niso. A ne? Nehajte verjeti ljudem, da so to, kar vam govorijo, da so, oziroma kar se pretvarjajo, da so, ker tako ali tako nikoli ne bodo postali to, kar glumijo. A je to tako? Sem prav povedal. Pustite ljudem, da igrajo tisto, kar niso. Na konec koncev ne bodo postali to, za kar se pretvarjajo, da so. Ja, in tako, razkritja prihajajo na plano, zdaj izgleda, če smo se zadnjič pogovarjali o tem, kako obstaja satanistična piramida, kako ti najnižji predstavniki funkcionirajo, ne? In kako funkcionira elita višje, se mi zdi, kot da na tem svetu v tem trenutku ne delujejo več ta prva fronta teh malih, ne, bom rekel, ki nimajo moči, znanja, vpliva, so zdaj prišli bolj te velike, kučaš džombe iz štuka višje, kar na MV-ju, a veste, ki povabite svoje prijatelje, da bo prišel predstaviti posel en bolj ta hud. No in tako na spletu spremljam malo te ljudi v rdečih čevljih z očitno simboliko, z očitno traparijo v glavi, z očitnim nastopaštvom, ki tudi pod točko razno ni avtentično, recimo edino avtentično je to, da je izkrivljeno, to je edino, kar je avtentično in v bistvu že vsak človek bi mogel prepoznati razliko med avtentičnim pa neavtentičnim človekom. Zadnjih 5 let to gledamo, pa smo rekli, ljudje spijo, pa to, ampak razkrivajo se dejstvo, da ljudje niso spali, ampak so gledali stran od resnice, zaradi tega, ker so sami nosili greha, ne. Razkritja postajajo tako očitna in obvious, da v bistvu ne boš mogel več pogledati stran kot v resnico, ker če je resnica tam, pa boš pogledal tja, boš tudi tam zagledal nekaj, kar nočeš, pa je resnica, pa boš umaknil pogled, pa boš pogledal tja, pa boš tam spet videl razkritje, pa boš se obrnil nazaj, pa boš spet videl razkritje, boš zaprl oči, boš videl pa svojo mizerijo. Kako grdo si zaglajzal. To jaz mislim, da se dogaja, ne mislim, dojemam, da se to dogaja v tem trenutku mnogim ljudem in ta razkrivanja ne bodo čist nič popustila, ampak bodo pojačana. In tako, kot sem včeraj napisal, če mislite, da so bila šokantna odkritja adrenokrom, pedofilija, trgovanje z ljudmi in otroci, tuneli in posilstva, sprijenost, človeško meso v hitri prehrani, cepiva, ki vsebujejo en kup škodljivih, mislim, nimajo vitaminov pa mineralov, no, da ne bom se predaleč spuščal, sodni primeri se odpirajo, korupcija na vseh nivojih, od tega, da je Biden bil že davno uničen. Santo, zelo dober, da si prišel, ampak nič novega, mogoče pa je novo to, kjer se stavek konča, da ne boš toliko prehiter krenil, a ne? In bi bilo super, da bi povedal, kaj si ti razkril v zadnjem tednu, ker jaz sem razkril motherfuckerje. Pa ti si kaj razkril motherfuckerje, Santo, v zadnjem tednu? Katere motherfuckerje si odkril v zadnjem tednu? Ajde. Ko vidim, da si odprte glave, pa dajva skupaj mal, iti naprej, da bova skupaj nagruntala, kaj vse so v prejšnjem tednu. Santo, kaj si nagruntal, ne bluzi po vrhu, to zna vsak otele, bluzit zna vsak. Kar nadaljuj, kar s konkretnim, če že misliš, da moš menem prekinti, ker si kak brihten, nadaljuj, da vidimo, kaj si nagruntal. Kaj si nagruntal? Kar povej, stari, pejva z besedo na plan, gospod Santo. Kar besedo na plan, prostor je tvoj, da vidimo, kaj imaš za povedati. Še. Ne? Torej, če so bila šokantna odkritja, vsaj za mene, predori, adrenokrom, korupcija na vseh nivojih, da Biden ni bil predsednik, da je podpisoval pen,
da so sodniki skorumpirani, to Trump odkriva, da so prihranjeni trilijoni zaradi maskovega doža, ne, torej Department of Government Efficiency, prihaja na plano nekaj, kar bodo ljudje zelo, zelo, zelo težko zgovtali, kar vam garantiram. Tudi tisti, ki že vse vedo, kot Santo pravi, pa ga povabim, kaj je zvedel, je pa konc, je pa tišina. Torej, takoj, ko jim ponudiš tem ljudem malo papico, je pa tišina. Bravo, Santo, kaj ne pišem, vse je prikrito, zdaj prihaja vse ven. Santo, kar pejmo, kar piši, stari. Ti piši, Santo, povabljen si že 4. Nisem te povabil zato, da negiraš, povabil sem te, da poveš, kaj veš. Tle se pejmo. Razkrivanja. Narcis je sovražnik človeka z empatijo. A se tebi zdi to pomembno odkritje, ali ne? Kako si doživljal ti narcizem tekom življenja ali pa v zadnjem tednu? Ne, mene vleč za nos, fantje, dragi moji zlati, jaz sem zato, da se imamo dober in kdorkoli ne zmore sodelovati v temu, nimam nobenega zadržka, da se od njega poslovim, brez pike dvoma in največja kazen, ki jo opažam pri parazitih, je ta, ko jim postaviš besedo ne, zapreš vrata in postaviš tipko blok. Tam začnejo vsi po luftu skakati, ampak dok je pa treba jebati, tam so pa vsi brihtni, ne? Tam so pa vsi pogumni in močni. Ni to pogum, to je predrznost. In ne vam povem, čist prvi signal, da imaš opravka s svojim lastnim sovražnikom, ki izgleda kot človek, ima pa čist drugo mentalno sliko znotraj sebe, torej narcistično, psihopatsko, sociopatsko, vse sort imamo, skratka pomanjkanje empatije je skupni imenovalec. Vsem tem ljudem je skupno to, da so v komunikaciji arogantni, posmehljivi, zaničljivi, kao vse vejo. Ne, in aroganca, način komunikacije je tisto, kar opredeljuje pravzaprav, oziroma človeka pokaže, ali ima empatijo ali jo pač nima. In kdor nima empatije, se avtomatsko počuti manj močnega in ogroženega. Zaradi tega se zberajo v skupine in začnejo smear campaign, blatenje, kampanja blatenja. To so naredili Trumpu, to so naredili meni, to so naredili Jezusu in Santo, če bi ti bil na ta pravi strani, bi tudi tep naredili in bi imel zapovedati ogromen. Ne pa takole binke banke, a ne. Tomaž, Matjaž, lepo me veseli, da si z nami, sleherno jutro me veseli, a ne, kaj hudiča slaba volja, vedno pozitiva, danes pa nekaj novega, Cvikl, jaz tebe pa še nisem videl, slaba volja je prišla z moje strani, ali smo zaznali nekoga, ki je prišel v bistvu to uspodbujati, jaz sem rekel, da mene se zjebati ne da, moja ideja je imeti radio dober, moja ideja je radio, da se zjutraj malo nasmejamo, malo odpremo kakšna vrata, nikakor moja ideja ni širjanje slabe volje ali pa negative, zdaj pa se vpraši, kaj je pa posledica, a ne, ne obsojaj mene, ampak se vpraši, kje je bila posledica, a ne. Dobro jutro želim prav vsem in Matjaž, tudi mene zanima, kaj si ti kaj v zadnjem tednu odkril iz pozitivnega naslova, negativnega mogoče, imaš tudi ti kakšno spoznanje, ali si se tudi ti spotaknil na to, kako bi se jaz v bistvu mogel bolj obnašati. Sej, če ti kaj ne paše, greš lahko naprej, nas bo pa 15, nam je 16, sej ni to taka reč. Raj sem tle sam, pa s pristnimi, kakor z glumci, ki jih navoham na deleča, ne. Jaz sem okej, Matjaž, me veseli. Santo, ti boš pa blokiran, zato ker si tak, kot sem te opisal, tako da se ne bomo pretirano več bojevali z nepotrebnimi obtožbami, a ne. In je stvar zaključena. Vidite, kako hitro se pokažejo ljudje, ki mislijo, da so še hudi. Niso. Razkrivanje je naslov oddaje in človek se pride razkriti. Lej me, kakšen butelj sem. Enako se dogaja po spletu, tega ogromno. Zdaj pa mene zanima, ali vi kaj zaznate tega, na kakšen način zaznavate. Ker za moje pojme, klovni so prišli ven zdaj, da bodo bolj hudi klovni naredili več galame. Klovni so naredili, ti klovni izgledajo čisto klovensko in ne zmorejo zastopati, kako je to, da ni več tako, kot je bilo. Čeprav so zatrjevali, da je vse isto, kot je bilo,
govorijo, kot da je isto, kot je bilo, nič ni drugače, vse je v redu, ampak izgledajo pa precej klovensko. Zakaj pa so prišli na plano ti večji klovni? Zaradi tega, ker so una nižja kasta klovnov, so vse podelali, ali jim nekaj ni ratal. Nekaj jim ni ratal, a ne, in zaradi tega prihajajo večji klovni na plano in izgledajo še bolj klovensko in izkazujejo pripadnost svojemu klanu in klubu, ampak ta klub in klan bo razkrit do konca in sleherni posameznik empatije več ne bo mogel igrati. V zadnjih 3 letih sem iz svoje strani podelil mnogo stvari, zaradi tega, ker sem vam prenašal oziroma snemal sam svoj lastni prehod iz čist prvega segmenta. Vam nisem pokazal, ker takrat se nisem snemal, sem pa njega opisoval. Torej, moje stanje, ki je mene prisililo v to, da sem mogel reči nekaterim stvarem ne in se odločiti, da stopim na pot, o kateri je toliko govora. O poti, ki je samo ena. Na pot sebe. Ne na pot množice in sistema, ampak na pot, ki je osamljena, tam, kjer si sam. Ta moja pot je trajala 4-5 let, začel se je leta 2008, 2007-2008. Zadnjih 5 let pa je bilo prebijanje skozi ta končni, kako ćemo reči, čez ta končno pasažo, dajmo temu tako reči, je trajalo cirka 5 let, zadnje 3 leta pa jaz vam to snemam in nekje sem upal, da se več duš prebuja oziroma stopa na to pot suverenosti, na pot avtentičnosti, na pot lastne biti. Opazil sem, da pač temu ni glih tako, ampak nič hudega, prišel sem do spoznanja, da v bistvu se zdajle približuje točki, v kateri sem jaz bil 5 let nazaj, točka, ki rečeš, what the fuck. To tako več ne gre. Tlele moram jaz nekaj spremeniti, zdaj ali bom jaz se frderbal, ali bom pa jaz koga frderbal, to skup več ne gre. In to je neke vrste točka preboja, točka preloma, točka, ko rečeš ne morem in ne grem in ne zmorem in smiselno ni, jaz se tako ne grem. V to fazo zdaj prihaja kar večje število ljudi, ko ugotavljajo, da sistem, v katerega so vstopili, karikiram, neke vrste Amway, piramidna shema satanizma, da ti prvi člani, ki so v bistvu bili empati ujeti v to laž, bodo rekli, veš kaj, vi klovni, ki tle kažete, koliko ste hudi, jaz v bistvu nočem biti tak kloven, jaz nočem biti del vaše družbe, ker ste ogabni, ker se kažete kot res klovni in morajo se kazati, to je nujno. In tam duše prihajajo, oziroma ljudje do točke, ki rečejo, čak sem mal. Vi vsi znotraj tega društva ste krčali, Turšič je idiot, oziroma tole so teoretiki zarote, ki mislijo, da je zemlja ravna, da so cepiva nevarna. Tle smo se tem ljudem posmehvali, v bistvu pa ugotavljamo, da ti teoretiki zarote, v bistvu oni so imeli ves čas prav. In v bistvu ste vi mene povabili v en tak klošarski, cirkusantski, nakičkan klub, kjer v bistvu nič ni pristno, ampak je vse kičasto. Imam možnost izbere? Imam. Jaz se tega z vami ne grem. Prihaja do tega večjega, masovnega preobrata miselnosti, ko bodo ljudje črno na belo rekli, čak sem mal. Tale govori, da je prebujen,
Tale je pa dal za sabo 1000 videov, kako do tja prideti. Tlele gre za, zgleda, tale se je samo preoblekel v duhovnega guruja, tale pa v to izžareva. Tudi jaz bi rad imel in znanje, in razumevanje, in modrost, in mirnost, in stabilnost, in unshakable, torej da te noben narcis, nobena provokacija ne vrže s tera. Jaz bi rajš bil tak. Ne pa model, ki v bistvu iščeš model, ki ustvarja provokacijo, kaos, dramo in navidezno veselje. A ne? In večji del ljudi zdaj prihaja do te točke, v katero sem jaz bil prisiljen strani narcizma, strani sistema. Mene je sistem tako porinil. Ljudje so pa porinili do te točke odločitve sami sebe so porinili do točke, kjer se v bistvu sramujejo, da so vstopili ali pa bili pripravljeni vstopiti v klub ostudnosti. Satanistični klub, saj se to vse pod pretvezo, da ne bi kdo mislil. Saj na prvem nivoju ne ve, stari, točno kam paše. Sem v stiski je. A ste me razumeli, kaj vam hočem da povedati? Nekateri smo bili v čisti podan, torej v ničto točko, v točko, od katere ni več naprej. Meni so sramoto prepeljali, jaz si jo nisem zaslužil, z nobenim svojim dejanjem si nisem zaslužil toliko sramote, kolikor so jo oni zgubcali. Ampak meni je jasen, da opravljajo samo in obrekujejo samo nizkotni ljudje, nemočni ljudje. Ti ljudje se spravijo na kampanjo blatenja. Meni na kraj pameti ne pride, da bi nekomu osrov ime na osnovi laži in v to vključil sokrajane ali pa frende. Dajmo grdo govoriti o nekomu. Vsak naj sam razsodi, ne? Jaz ne bom nikoli nobenega prepričal, da mora grdo govoriti čez Janšota, ampak bi vas rad naučil, da postanete razsodni, pa vidite sami. A ne? Moramo sami razsoditi, ne bo prišel Trump do vas pa rekel, okrog sebe imaš sovražnika, tega pa tega. Ti sam moraš prepoznati sovražnika v svoji neposredni bližini in narcis je sovražnik človeka, narcis je tvoj sovražnik. In narcisi se ne bodo spreobrnili, dragi moji, še en lep cajt ne. In se nimate kaj sekerati za njih. Beži. Vi ste tisti, zaradi katerih se je potrebno potruditi. Ker nič ne nuca. Če vi drugemu želite razumevanje, vi ga imejte. Vi naredite razumevanje sveta, da boste vi razumeli stvari, da boste vi dojeli, kako svet funkcionira, da bo vam postalo jasno, da ne bo prišel naokrog nekdo pa rekel, imamo dobri pa slabi ego. Da imaš ti toliko, ne zato, ker meni verjameš, ampak zaradi tega, ker si tako razdelal stvari, da ego je nekaj, kar se identificira po stopni zavesti do 200, ta neandertalski ta preživetveni a ne? In da v bistvu ga moramo prerastati, ne pa čuvati v torbici pa na ruzaku pa ga sabo nositi, pa se še celo z njim hvalisati, v bistvu v isti sapi ga pa skrivati, a ne? Tanja, praviš, da me razumeš, odlično, ne da si toliko pametna, ampak lastna izkušnja, saj ne gre toliko za pamet imeti, gre za razumeti in izkušnje imeti in izkušnje so tisto, kar ljudem manjka, izkušnje, kaj pomeni nekoga spraviti v sramoto s skupnimi močmi, to so naredili meni, pa nisem edini. Vsi ti ljudje bodo sami sebe srečali v svoji lastni sramoti. Tako kot Santo, tako kot, jaz ne vem, mislim, jaz tako ne maram z imeni, ampak jih imam v glavi, pa jih ne bom omenil, zaradi tega, ker nima smisla. Ljudje se sramotijo na masovno, s svojim nerazumevanjem, svojim nevedenjem, svojim izkazovanjem maske, ki ni pristna.
pa naj se, a ne. Jaz sem za to, da se razkrijejo do konca prav vsi, ampak na vas je in na nas je. Ali vidimo, da so klovni, oziroma ali vidimo, da kloven je v bistvu pod to figuro, ki jo igra, je v bistvu žalosten, je v bistvu ranjen. To je stopnja naprej, ki jo človek doraste. Najprej mora odpreti oči, pa mogoče kje reči, čak sem mal. Mogoče pa ta človek, ki se tako in tako obnaša v vaši neposredni bližini, mogoče ta pa ta prijateljica, mogoče pa ona le ni tako zelo, zelo fejst. Kaj pa, če je ona v bistvu del zlobnega načrta, pa to tako dobro igra? Zaradi tega, ker ipak, zanč sem se tesnobno počutil ob njej ali pa počutila, zanč mi je uno rekla, pol pa nekaj drugega, čak je ta človek nekaj v zgodbi, nekaj ne gre skup, da postanete še bolj pozorni. Pozorni na besede, pozorni na pomanjkljivosti v zgodbi. Načeloma v mojem procesu rasti je tako, mislim, meni ni bilo jasen. Čudno mi je bilo življenje, le zakaj se je meni zgodilo to, le kako je možno, da se je uno tamle takole. Čudno je uno, pa tole je čudno in meni je bilo čudno, ampak jaz nisem rekel, ok, čudno je, pa me ne zanima. Jaz sem hotel raziskati, zakaj je čudno. In točno to niso želeli, da se kadarkoli mi vprašamo, zakaj je čudno, kaj je tle težava, mar sem res jaz problem? Jaz še kadar sem v bistvu kaj popizdil, sem takoj bil utišen, ampak na mene so pa pritiskal pa milijon. Aha, torej provokacija ni prepovedana, reakcija je. Mi moramo se naučiti prerastati reaktivni zaradi tega, ker naša podzavest nima informacije, da obstaja naravni sovražnik. Nima. Največje njegovo orožje je, da se ti približa in pravi, da te ima rad. Z ljubeznijo nas je zmešal in tako smo mu odprli vrata. To je tako, kot da bi kača na stežaj, kot da bi zajčki na stežaj odprli vrata kači. Na stežaj, živijo, si naša prijateljica. Zajček majhen ne ve, da je kača sovražnik, mar ne? Ne glede na to, kako lepo govori ona. Ona piči. To je lastnost kače. In narcis ima to v glavi, stari. Pravzaprav mu je oduzeto iz glave empatija, sočutje, morala in vse, kar je prav. Oni ne delujejo na narobe. In če ti ne prepoznaš, ker ti instinkta naravnega noter nimaš, ti moraš to zavestno prepoznati. Zdaj pa zavestno pa ne. In kdaj ti lahko zavestno prepoznavaš? Kadar si v miru, kadar si analitičen, kadar ti opazuješ. Ti ne moreš opazovati med tem, ko hitiš. Ne moreš opazovati lepote sončnega vzhoda med tem, ko se ti nekam hudo močno mudi. Drži? Zaradi tega se moraš umiriti. In točno mir so nam jemali, da se ne bi umirili in pogledali mal. Od korone dalje se je svet malenkost umiril, mar ne? Na nekih nivojih, na nek način, ne povsod, ne še. In mi smo začeli opazovati. Imamo pa možnost na spletu slovenskega formata, angleškega formata, na ulici, imate politiko, javne medije, imamo možnost opazovati narcizem na dolgo in široko, kako se kiti in šoperi z vseh strani. Ne? V moji prisotnosti je Bog in jaz sem njemu hvaležen za vse to, kar je meni dano, da vse te besede, ki jih dobivate, prihajajo od njega. Ja, skozi moje razumevanje, ampak ne moreš se posmehvati Bogu, pa misliti, da boš od njega blagoslovljen. To, da lahko kanaliziraš njegove besede, je blagoslov, kaj ni? Da se jih moš pa na pamet naučiti, glumiti in brati, to pa ni noben blagoslov. Jaz sem delal na poročilih, tam prebrati iz papirja to, kar so ti povedali, to se meni ne zdi nobena velika umetnost, ampak ti ljudje so zelo slavni, ne? A ne? Zakaj že? Zato, ker dobro berejo. Bravo.
To so že dosegli stopnjo bralca, zelo dober, ker tisti, ki niso toliko hudi bralci, niso tudi slovnično sposobni napisati nič pametnega, niso sposobni voditi ene komunikacije, lepe, zdrave in sredinske. Oni vzpostavljajo konflikt, so ustvarjalci konflikta, drame in zmede in to verjetno smo opazili. Ja, in še enkrat, prva stvar, kjer jih prepoznamo, je njihova aroganca. Torej, ko imate občutka, ko imate zaznanje, da je ob vas nekdo aroganten, je moj nasvet. Ga pogledaš in rečeš, v redu je. Čau. Tam se zgodi svašta, ne rabiš se nič obračati nazaj, ne rabiš se nič opravičevati, ker ti si prepoznal svojega sovražnika. A vi bi šli v poslo s svojim sovražnikom? Jaz ne. Ampak mi smo si sovražniki delili ta prostor zemlja tisočletja. Oni so se pa pretvarjali, da so tako kot mi. Kdaj pa je KGB crknil, kdo kaj ve? Nikoli ne. Oni so ves čas o nas pozvedovali, kaj in kako. Ampak že nekaj let je med nami izraz Hunters became hunted. Hunters became hunted. In ko ti začneš opazovati te motherfuckerje, jim daš ipak možnost, da predstavljajo se, da so ljudje, kaj pa če niso, pa opazujemo, kateri pokazatelji meni potrdijo. Opravka imam z nekom, ki nima dobrih namenov do mene. In ko jih opazuješ, vidiš. Dokler želiš v ljudeh videti lepo, ne vidiš nevarnosti. Ko pa začneš ljudi opazovati kot potencialne nevarneže, se pa stvari malo spremenijo. In ko rasteš v zavesti višje, vidiš nevarnost na nivoju zavesti in ega, ampak noter vidiš ranjeno dušo. Ampak ta duša še ni pripravljena se dati svojega glasu, oziroma ta ego še ni pripravljen se izpustiti. In zaradi tega smo vse duše v pravi poziciji, v pravem času, na pravem mestu in na pravi stopni zavesti in dušnega razvoja. Zadnje 4 dni oziroma 5 se močno čuti prisotnost portalov. Mal me preseneča, da niste nič o tem napisali, mene 2 dni ni bilo glih zaradi tega, ker sem imel lastne notranje uvide, spoznanja, razširitve. O tem se pogovarja zelo na široko na TikToku, na spletu, med galaktiki, med Galaktična federacija, pa še Aurora Ray. Tako da ogromen je tega govora o Schumanovi resonanci, o meritvah solarnih izbruhov, ogromen, pa mi je zanimivo, da niste vi tega nič občutili, nič zaznali, kakšnega uvida, kakšne razširitve, kakšnega, bom rekel, napredka. Napredek je velik, gromozanski za tiste, ki napredek želijo in so mu predani. Tanja, praviš, kot sem tebi svetoval, game over. Ja, ko zagledaš, s kom imaš opravka, game over. In naj vam povem še enkrat, od mnogih ljudi, teh, na katere ste bili čustveno navezani, mogoče se vam je tako zdelo, da ste čustveno navezani, se bo treba posloviti, ne? Ne morete, z narcisom vezan ne morete, nimate kam postaviti. On je iskalec konflikta, ne pa iskalec sredine in premerja, kar je seveda lastnost empata. In ni kaj, no hard feelings. Mi smo rekli, da je čustvena naveza nekaj, kar je za človeka najtežje. Imamo še eno čustveno navezo, ki je večja od čustvene naveze drugih ljudi. Mi smo čustveno navezani na svoj lastni ego, na sliko o sebi, na svoj reputation, navezani smo na svoj ugled, katerega seveda ustvarjamo skozi življenje. Torej, nisem kradu, nisem lagal, nisem hotel nič nobenemu slabega nikoli, to je pač moj vložek, ki sem ga v življenju v to vlagal, da je bila o meni neka slika navzven. Ampak so jo uničili v enem letu, 2 so jo frderbali, ne, saj so se malo več trudili, so jo frderbali, ampak zato
so to delali zato, da bi v bistvu sami izpadli boljši, oziroma da bi mene utišali do te mere, da bi jaz nikoli se več ne pobral iz občutkov, ki so mi jih povzročili. Te občutke je treba alkimizirati. Jaz sem jih in jih uporabil kot svoje gorivo, zato da sem preskočil iz lastnega ega in stopil na svojo lastno pot prebujanja, pot razsvetljenja, pot, kot se reče, pot k sebi, pot k Bogu, Jezusova pot. Klinc, tako so mnogi govorili in tega nimam jaz kaj skrivati ali pa prikrivati ali pa zanikati, ker v bistvu ne, da sem se glih molil Jezusu pa Bogu, ampak nekje ti nauki grejo skup in Bog ni nič drugega kot energija, kot zavest, do katere imamo dostop, kadar odpremo zavest svojo lastno. Zdaj pa, če jo pa ne, to pa so sistem hudo skrbi, da jo ne, in sistem je v bistvu nekaj, kar je proti človeštvu in narcis. Sistem je en velik narcis in če je narcis sovražnik človeka, potem sistem ni čisto nič drugega kot sovražnik človeka in človeške zavesti. Ne? Sistem je ljubitelj ega in sovražnik dušnega, a ne, obvezno. Kje sem hotel tle s tem Jezusom in Bogom ostati, da je to tisto, kar je prava pot, čeprav v bistvu je zaradi religije Bog postavljen nad oblake, Jezus pa nekaj, kar se časti, namesto da bi ga gledali kot ogledalo in v bistvu mi postali takšen, kot je on, pa ne navzven, ne. Moderno v današnjem času je, da so ljudje naven podobni nekomu, da imajo za tako obliko ustnic, tako košarco prsja, tako zadnico in tako naprej. Ljudje so pač obsedeni z zunanjim izgledom, da je avto, s katerim se pripeljejo, dovolj vreden in čist, da je obleka dovolj ovo kot statusni simbol. Ta notranjost pa je kot uno, kaj ti pa bo to, ti tušič sanjač, pa te tvoje domišljije, pa te tvoje intuicije, ti si čist preveč občutljiv, ti misliš, da kar, ne, ni to tako, v bistvu notranjost je tisto, kar moramo razvijati in bolj ko notranjost razvijamo, bolj se nam razvijajo tipala in bolj ko so tipala in senzori odprti, bolj ne morajo cirkusantje skriti, da so res klovni, a ne. Jaz upam, da sem vam to dost blizu nastavil, kaj in zakaj je point sploh prebuditi se. Zaradi tega, ker v bistvu takrat prepoznaš, kdo je tvoj lastnik, kdo si tebe lasti po čustveni, psihični, umski strani in v bistvu na tak način uničuje tvojega notranjega duha. Ja, takole, 10 minut je čez 8, 40 minut smo skupaj v današnjem jutru. Jaz mislim, da smo nastavili dobro temo, malo vidim, da ste kar obmolknili, da nimate nič nobene izkušnje, nobenega spoznanja, nobene potrditve, sem kaj prav povedal, sem kaj zaglajzal. Dajte kaj napisati med tem, ko bom jaz naredil eno čist prekratko pauzico s kakšnim zapisom, ki ste ga seveda tudi že videli, nič tacga. Nič tacga, ste jih že videli, pa nič narobe. Bomo kar večkrat malo memete vam dali, zato da boste prišli malo bližje, oziroma da se vam padejo v male možgane, v podzavest. A ne, dobro jutro vsem in dajte kakšno izkušnjo od sebe. Dobro jutro, 11:08. Ja, ne boste slišali resnice v medijih, o narcizmu in empatiji vam mediji ne bodo nikoli razlagali. Drži? Drži. En dober video imam, ne vem, če ste ga slišali, ma ga bom zavrtel še enkrat zaradi tega, ker se mi zdi dober. Kje so se zgubili ljudje narcizma, ljudje kaosa, ljudje drame in kako jih je nujno potrebno prepoznavati in morala je tisto, kar jim manjka. Poslušaj, imam eno besedo zate. Morala. Velik pojem. Mogoče prevelik zate.
ki se že dolg časa ne zmoreš več srečati z lastno vestjo. Zato ti bom povedal bolj preprosto, bolj simpel, bolj pobutalsko. Morala pomeni, da ne ravnaš z ljudmi kot smetmi samo zato, ker lahko. To pomeni, da ne lažeš, ne varaš, ne manipuliraš, ne izdajaš vsak dan znova in znova in sam temu rečeš življenje. Veš, da na čemu rečeš življenje, to zahteva vest. Tisto, ki ti je davno zbežala, če si jo sploh kdaj imel. Hodiš naokrog, kada si pameten, kada noben ne vidi. Ampak men verjem, vidi se vsak dan bolj jasno. Vzameš vse, ničesar ne daš. No ja, razen mogoče kdaj kakšno umetno solzo ali pa izkrivljeno opravičilo. Lažniv, egocentričen, brezsrčen odnos ni osebna lastnost. To je dokaz, da si pozabil, da si človek. Ti kar igrej naprej svojo igro v kontekstu, to nisem jaz, svet tak pač je. Ti kar špilej svojo vlogo žrtve, dokler en dan ne ostaneš čist sam. In takrat te bo tišina učila tistega, česar te resnica ni zmogla. Zato še enkrat, zapomni si to besedo. Morala. Mogoče je nimaš, ampak bi ti prišla še kako prav. Stopaj umirjeno skozi hrup in hitenje sveta in spomni se miru, ki ga lahko najdeš v tišini. Kolikor je mogoče, bodi v dobrih odnosih z vsemi ljudmi. Umirjeno govori svojo resnico in jasno, ter prisluhni tudi drugim, celo neumnim in neukim, tudi oni imajo svojo zgodbo. Izogibaj pa se glasnih in agresivnih ljudi, oni otežujejo našega duha. Ne primerjaj sebe z drugimi, lahko postaneš ogorčen ali ponosen, ker vedno obstajajo večji ali manjši od tebe. Veseli se svojih dosežkov, kakor tudi svojih darov. Obdrži entuziazem za svoj poklic, pa naj bo še tako skromen. To je prava vrednost v spremenljivih časih. Bodi pozoren v svojih poslovnih dejavnostih, kajti svet je poln prevar. Ampak naj to ne moti videti vrlin, kolikor jih je. Mnogi ljudje težijo za visokimi ideali in povsod je življenje polno heroizma. Bodi kdor si, bodi svoj. Še posebej pa ne igraj ljubezni in ne bodi ciničen do ljubezni, ker je navkljub tvoji ogorčenosti in razočaranju ljubezen večna, kakor trava. Spokojno sprejmi izkušnje let in skladno opuščaj stvari in navade iz mladosti. Neguj duhovno moč, ki te bo varovala pred nenadno nesrečo. Vendar ne žalosti sam sebe z izmišljanji.
mnogi strahovi izginjajo, vsi, ki so nastali zaradi preutrujenosti ali osamljenosti. Razen vzdrževanja zdrave discipline pa bodi blag do sebe. Ti si otrok vesolja, kakor zvezde, kakor travna bilka. Nič manj, kot je to drevo ali ptica. Tvoja pravica je biti tukaj in naj ti je to jasno ali ne. Ni dvoma, da se univerzum razvija tako, kot bi se moralo. Torej živi v miru z Bogom, kakorkoli si ga že zamišljaš, in ne oziraj se na to, kakšno delo opravljaš in kakšne so tvoje aspiracije. V burnem vrtincu življenja obdrži mir v svoji duši. Kljub vsem umazanijam in obtožbam, navkljub neizpolnjenim sanjam, to je vendar krasen svet. Bodi pazljiv, ti si lahko srečen. Born in November 1963, the day Aldous Huxley died. And her mama believed every man could be free, so her mama got high. Morala, dostojanstvo, način komunikacije, vulgarnost, agresivnost v komunikaciji, posiljevanje z nekimi lastnimi mnenji, ki so drugačna resnica od tvoje. Resnica je samo ena. Ja, pa ni to tako. Je to tako, ja. Ja, ne, ni to tako, kot ti misliš, Turšič. Ne verjamem, tako ne rabiš me prepričevati, jaz sem svoje zgruntal. Zgruntajte sami, da kaj je narcis. Sami zgruntite, kaj je dostojanstvo. Sami skontite, kdo so ljudje, ki samo ferpcajo in ne reagirajo. Kdo so ljudje, ki v bistvu ne zmorijo iz sebe povedati nič, nobene lastne izkušnje nimajo, nobenega spoznanja, nobene ugotovitve. To je zelo slabo, če človek nima nobenega spoznanja, barem o sebi. Tako kot praviš, Tanja, da si spoznala, ne? Da si v bistvu bila vse, kar nisem hotela, nisem ponosna nase, ampak začela sem se ukvarjati s sabo. A ne? Ja, jaz tudi nisem ponosen na kakšna svoje dejanja, tudi jaz nisem brezgrešen, ampak greh ni nekaj, na kar sem navezan. In če smo se prej pogovarjali o tem, kako je težko rezati čustvene vezi do ljudi, naj vam povem, da so ljudje navezani na ego. Zaradi tega je prerezati čustveno vez z lastnim egom še težje kot z ljudmi. In znotraj ega je še ena stvar, ki jo je pa najtežje pretrgati, in to je lastni greh. Priznanje lastne napake, priznanje lastne zmote, priznanje lastne ujetosti, če tudi ne vede. V bistvu smo bili tja noter pahnjeni, če malo bolj se v to poglobimo. Ok, naredili pa smo dejanje po svoji lastni odločitvi in to je točno satanov trik, a ne? In zaradi tega je potrebno znati si odpustiti vsa pretekla dejanja in zmote, v katere smo padli. Ampak še enkrat, občutek krivde, sramu, strahu pred kaznijo, vse to so občutki, čustveni občutki, čustvena stanja, ki spremljajo samo to, da se samo spomnite na lastni greh, a ne? In čustvena naveza je, to krivdo in sram je treba odrezati, pa vendarle, sram je najnižja točka, ki so jo meni pripravili, prištimali, jaz sem jo predelal, zaradi tega nisem riknil, nisem crknil, zaradi greha se ne umre, zaradi greha se trpi, zaradi sramote se ne umre, ampak je v bistvu družbena stigmatizacija in zaradi tega se ne umre. Sramota je točka, kjer rečeš, nočem biti več tako, in tam se odločiš, ali boš gledal to lužo, v katero si padel s ksihtom, blatno lužo, ali se boš obrnil naokrog in začel gledati zvezde. Konec koncev si na tleh in je čas, da počivaš. In to je tista masovna, ta, bom rekel, drugi val, večji val duš, ki so tik pred tem, da jim pukne. Tik pred tem, da prepoznajo, da zaznajo, da v bistvu vse, kar so verjeli, njihovo stisko notranjo poglablja. In sistem je včasih ponujal neko, bom rekel,
polnjenje neke praznine, notranje. Zdaj pa sistem ne ponuja ničesar več, ne mediji, ne politika, ne zdravstvo, noben ne ponuja nič več, ampak ponuja sistem čedalje manj in še mogoče bi se radi ukvarjali zdaj z nekim novim strašno nevarnim koronavirusom. Ne. Zdaj bomo videli, koliko ljudi bo padlo na to foro, kajti značilno za narcisa je, da ne misli svojo glavo vedno slepo v Boga. To je približno tako kot v Enveju. Pač ubogaš tisto, kaj ti svetujejo, oni, ki so že bolj gor, ki so džombe, ti to poslušaš slepo, čeprav se ti zdi vse skupaj malo čudno, ne? Ampak te prepričajo, da je že v redu. In v bistvu to, da te prepričajo, je neke vrste, to, kar si sprejel, je neke vrste dogma. In dogme so tisto, kar preplavlja svet. Ljudje, česar ne razumejo, potem verjamejo v neko izpeljanko. In to je dogma, verovanje, sistem prepričanja. In kadar ti začneš lomiti znotraj sebe te dogme, ta prepričanja, takrat se zgodijo čudeži, takrat se ti zgodijo uvidi, spoznanja, širina pogleda bistveno drugačna, kot je bila, dokler si veroval v to, da cerkev ni nič slabega ljudem naredila. Dokler ti verjameš, da v bistvu zdravstvo v 100% deluje zgolj samo v dobrobit človeka, je ta dogma, je tvoja zmota. Dokler verjameš, da sistem nujno rabimo, je to dogma, ki jo moraš prelomiti. Kaj pa če ne? Keč je v tem, da narcis, ker je zgubil notranji kompas, potrebuje vodstvo. Ampak nova zemlja ni nekje nekaj drugega, kot je zemlja. Mi smo predstavniki in prebivalci, avtohtoni prebivalci zemlje in imamo znotraj sebe kompas, ki mu rečemo moralno-etični kompas. Vi že živite zemljo, pete dimenzije, novo zemljo. Vi jo že živite. Vsakič, kadar delujete iz naslova ljubezni, iz naslova sočutja, iz naslova... Nova zemlja je občutek, kadar deluješ iz ljubezni. Vsak trenutek, ko na situacijo reagiraš pravilno, ne instinktivno, ampak iz naslova odziva, ki si ga v glavi skalibriral. Padajo. Karte padajo po mizi, dragi moji, tudi džokerji. Džoker, ki zamenja vse druge karte. Ja, ti džokerji prihajajo na plano, a ne? Grem nazaj prebrati. Marina, praviš, da občutaš, da so se ljudje, ki so igrali, da sem jim najboljša, postali arogantni in se umikajo. Ja, aroganca in kaj sem še rekel, katera še? Aroganca pa... No. Kako sem jaz to zdaj izgubil? Aroganca je seveda način komunikacije. Tako, aroganca. Ker empat nikoli ni aroganten. Empat ni nikoli aroganten. Marina, si bila kdaj do ljudi arogantna? Si jim kdaj zabrusila nazaj, tako kot znajo oni arogantno zabrusiti? Nikoli. Empat tega ne zna. Kdaj je bil Jezus do koga aroganten? Nikoli. Odločnost ni aroganca, tam, ker jim je mize prevračal. Odločnost je rekel, ne delate prav. To ni aroganca. Ljudje so do nas arogantni brez jasnega razloga. Arogantni so samo zaradi tega, ker sami imajo občutek nemoči in mislijo, da je aroganca nekaj, kar v bistvu jim dvigne moč. Naj vam povem, da v bistvu tudi obrekovanje in kritiziranje ljudi z naslova, to narcis počne, kritizira druge in to njemu da notranji občutek, da je on boljši. Če skritiziramo Turšiča, to pomeni, da sem jaz boljši. Ne? Kakšna bedarija. In to jim daje momentalno zadovoljstvo, zapolnijo notranjo praznino, ker notranje vedo, da so prazni in da so ubogi. Ne? To je dejstvo, ampak tega ne priznajo, seveda, ker če pa to priznaš, pa priznaš svojo šibkost in ranljivost, ne, kar seveda pa ni ideja, ne, in to ego čuva za vse sovde. Druga stvar,
katero se pa ne zavedajo. Če smo rekli, da jih kritiziranje in obrekovanje nekako napolni, se pa ne zavedajo, da je zavist tista, ki njih prazni. Kdor je zavisten, ne koristi svoje energije, ampak mu energija življenjska odteka. Se razumemo? Mal pomislite, kadar ste bili komu fovš, a ste kaj od tega imeli? Ne, razen fovšija nič. In ja, Marina, prav je, da jih gledaš iz sočutja in z razumevanjem. Ja, ne rabimo jih obsojati, ampak distanca je pa nujno potrebna. In takšni, recimo, kot so prihajali v oddajo tekom, bom rekel, tega slabega leta, odkar oddajamo, ogromno je bilo teh vsiljivih ljudi, ki so prihajali s čist kontra temo, na osebnem nivoju, udarci pod pasom, aroganco, gnilim komuniciranjem in spodkopavanjem. Tovrstnih ljudi nismo dolžni ne gledati, ne poslušati, niti sprejemati kot sami sebe, smatrajo, da njim je pa dovoljeno, kar čijo. Je, veš, da je dovoljeno. Dovoljeno je biti hinavski. Samo to še ne pomeni, da hinavščine ne vidimo. Dovoljeno je biti agresiven in aroganten, ampak to še ne pomeni, da ne vemo, komu to pripada. A ne? Lastnost koga je to? Empata? Ne. Empat ni agresiven. Kadar brani svoj prav, takrat postane agresiven. No, in to mu pa že očitajo. In te točno kaj te pripeljejo. Tako da Sonja, dobro jutro, Tanja pa praviš, da prepričana si bila, da si žrtev, ampak itak ne najdeš rešitve, te prave. Je kar tako, da v bistvu smo bili tarče, ugotoviš, da si bil žrtveno jagnje z naslova, ker smo bili njim nevarni, kajti naša visoka zavest razkriva njihovo podlost. To je tisto, česar se bojijo, ampak nisem jaz edini na tem svetu, ki se prebuja, nisem edini na tem svetu, ki je začel o narcizmu govoriti, o prevarah, in to je naša naloga. Kdor o tem ne govori, v bistvu je potencialno sporen. A je prav? Kdor ne opozarja na sovražnika, je potencialno sovražnik. Ima vse, dokler se ne razjasni, kje je, človek izkazuje, da je na strani sovražnika. Torej, tudi v vojni ni bil toliko hud sam Hitler, ampak vsi tisti, ki so molčali in tolerirali stvari. Enako je zdaj, mi smo v največji tisočletni spiritualni vojni, vojni na nivoju psihe in duha. Tisočletja traja ta vojna. Ampak mi smo prišli do konca. In ljudje so se lahko delali neumenga, kada nič ne vidijo. Danes pa ne morejo tega trditi. Ampak da ne morejo ljudje sami opozoriti svojega človeka na nevarnost, na zelo, zelo hudo nevarnost, ki je njihova lastna izkušnja, torej napad narcisa, oziroma delovanje narcisa, je potencialni sovražnik. To je tisto, kar vas opozarjam. Dajte kaj podeliti, dajte kaj napisati. Sicer ste sovražniki, ne moji. Ne? Mislim, nič vas ne izkazuje, da niste sovražniki. Ne? Kdor ni dal od sebe besede o narcizmu, ne more biti na strani empata. Za mene. In točno to je tista varovalka, ki je mene ubranila pred narcizmom, oziroma pred uničenjem. Ne? Tako da dajte se zavedati, da če boste delili, ne boste sami sebe razkrinkali, ampak se boste ubranili. Barbara praviš, da najtežje sebe priznati, da si grešil sama, sem si vse odpustila in verjamem, da nam je v neskončnosti tudi vse odpuščeno, je pa potreben velik pogum. Res je, Barbara. Nihče ni brez greha, ne? To ni nič tacga. Ni potrebno, da z grehom živimo do smrti. Ni potrebno, da umremo z grehom. Zaradi greha ne bomo umrli, ampak ni treba, da umremo z grehom. Mi si ga v vsakem primeru bomo pred smrtjo, 5 minut pred smrtjo videli, oziroma 5 minut po smrti, ali kako že, vidiš kompletno revizijo svojega življenja in trpljenja, ki si ga povzročil drugim svojim delovanjem. To nobenemu ne uide. In treba prebrati knjigo Potovanja duš, pa vidiš, da v bistvu niti eden ni šel brez revizije svojega življenja. In svojo revizijo svojega življenja, kakšne občutke si nekomu prožil, lahko narediš zdaj.
Ne rabiš iti do njega pa se mu opravičevati. Ampak sam sebi odpustiš, da takrat si tako reagiral, ker drugačni si znal. To ti je bilo tvoja momentalna, bom rekel, instinktivna reakcija in ne si tega očitati za zmeraj. Mnogi ljudje so stopili v kriminal zaradi tega, ker so bili prej pahnjeni v stisko. Kriminal je bila pa rešitev, ki jo je nekdo dobrovoljno ponudil. Ampak to ni bilo slučajno, niti ni bilo dobrovoljno, ampak je bila to past. Mnogi ljudje so v take pasti padli in so ujetniki, a ne? In tako, kot praviš, Sonja, ko zlomiš kalup, se ti odpre popolnoma drugo vodenje. Res je, videnje. Ja, drugače, videnje je tisto, kar razumevanje. Veste, tretje oko, kaj vse so nam naturili o tretjem očesu, a ne? Kakšno tretje oko? Razumeti moraš narcizem, ne? To je tretje oko. Poglej, kaj ti govori, poglej, kako te dela, poglej, kako te izčrpava. Poglej, koliko dobre volje ti je pobral, koliko rojstnih dni ti je frderbal, koliko novoletnih žurk ti je frderbal. Maš? Razumeš? No, to je tretje oko, stari. Prvič v življenju si pogledal skozi še en vid, ki ni viden z očmi direktno. Zaradi tega je bilo to tako težko. In isti sapi, čim si podvomil, tako so vsi pršali okrog tebe pa rekli, da ti narobe vidiš. To je vse strategija, to je vse Truman Show. Kaj vse so Trumanu povedali, da ne bi on podvomil v svojo ujetost, kjer je bil. Vse sort so mu zorganizirali, a ne? Tanja, lepo se imej in uživaj, Marjana, praviš, da nikoli. Kar en. Ne bom se ukvarjal s psihopati in ne bom dajal več pozornosti in ne rabiš, če imaš kaj zapovedati okrog razkrivanja, če ta gospod Amor ni dovolj razkrit, jaz ne vem, kaj bi še rabil. Ne bom dajal energije psihopatom, a bo šlo kar en. Ali si tudi ti prišel mal drkat za okrog, ker nimaš takaj bolj pametnega početi. Zbrisal sem jih zaradi tega, ker ne bom dajal več pozornosti. Če pa hočete o Amorju, imam pa jaz od njega takih slik, da ga potunkam nemudoma, pa ne bom, ker ni to moj namen, nimam niti volje, ne časa, ker sem ugotovil, da imam mnogo bolj pametnega dela. Demoni praviš demoni so med nami, a zmagali ne bojo. Res je, BG, ne bojo demoni zmagali, ne glede na to, koliko pozornosti želijo, vključno z Amorjem in ostalimi. Ne bom imena, pizda, kaj me drkate, karen, tudi zbrisal te bom, ne boš mi drkal, stari. Ker vas imam toliko puno kapo, stari, s tem Amorjem, pizda ste, nisem ga ni hotel ne videti, ne slišati, ne nič in to se ti vsili v tvojo zgodbo in en teden imamo tega Amorja na tapeti, pizda. Nočem, stari, nočem usiljevanja, a bo šlo, a vidite, kaj je to usiljivost, kaj je to usiljevanje in to so, ne on, vsak narcis ima svoje flying monkeyje, ampak ne upa si pa priznati, da je sam flying monkey drugmu narcisu, a je to tako, višje rangiranemu demonu. In tako dalje. In ne bodo zmagali, se strinjam. Tako kot praviš, Sonja, če mu učiš, si njihov. To je zdaj pa tista točka, o kateri sem nežno opozarjal, a ne? Ljudje, molk ni zlato, ljudje, molk je izdaja, ljudje, dajte kakšno vsebino napisati, dajte podeliti kakšno izkušnjo, ne zato, da boste pametni, ne zato, da boste napadani, ampak zaradi tega, da boste se postavili na svojo stran, ker s tem boste povedali, na čigavi strani ste. To je močnejše od vsake zastave, od vsakega simbola, od vsakega grba so naša dejanja, tista, ki štejejo. In kdor do danes ni sposoben bil napisati ene objave, kako je narcis hujši kot klop, ne moreš se ga hitro rešiti, če se to ne da napisati zvonka na eno lastno objavo, potrudi se, poišči in definiraj se. To je jasno, to je parazit, energetski parazit, ampak kdor mu uči navzven, in to dokazujemo s svojimi objavami, na Facebooku, na TikToku, vsi imamo platforme, izkažite svojo stran. To ni zaradi mene. Zaradi tega, ker molk je zlato bilo, ja, za narcistični svet. Zdaj pa je molk izdaja. Sodniki, ker so tiho okrog COVID pandemije,
napada na človeštvo, človeško dostojanstvo, hudo kršenje ustave, ki bi moglo kaznovati pol Slovenije. Pretiravam. Ti sodniki nimajo verodostojnosti, ker so tih. Drži? Izgubili so zaupanje v mojih očeh, pa ne samo v mojih. Pa tle imam v mislih, ne mislim nobenega osebno, ampak kompletno vejo tožilcev, sodnikov, odvetnikov, vsi strašno učeni pa niso zagledali tega zakona. A daj ga nasrat, jaz sem ga najdu. Korona je bil hud napad na človeško dostojanstvo, na človeško avtonomnost duše. To je bil napad. Pustimo in testiranja, in maske, in cepljenja, in morali, ne morali. Če to vse spustimo, je bil napad na dostojanstvo in svoboščine, ki jih človek ima. Ker so tih, so kaj? A to pomeni, da so pa kar v redu? Ne, niso, dragi moji, ne, niso. In to bo šlo do slehernega posameznika. Jaz sem vam to povedal večkrat. To je zgolj dober nasvet. Ampak v 3 letih delovanja je zelo malo ljudi upoštevali moj nasvet. Ampak tako kot je Sonja pogruntala, ker sem jaz to pozoril milijonkrat, če molčiš, si njihov. Pika. Sabina pa praviš, da sistemska zakonodaja preganja zlobo šele, ko je ženska vsa plava, prej ne, in to pove vse. Ja, točno tako. Točno tako, dokler ni fizične poškodbe, kao, noben nič ne more, noben ne vidi psihične zlorabe, noben ne vidi provokacije, noben ne vidi psihičnega nasilja, ki je še kako hudo in kako prisotno v človekovi in človeški družbi. A ne de? Sonja, praviš Sabini, da ja, zakozlat je sistem in moramo ga spremeniti, več nas je, prej bodo spremembe. Tako je, Sonja, jaz v bistvu, kaj sem že napisal, sistem ni nekaj, kar je treba prerastati. Prerastati moramo beyond our logic, moramo čez našo pravo, čez našo logiko moramo prerastati. Kva sem pa okrog sistema pisal, pa jaz ne vem. Tle je toliko stvari ratalo v zadnjem tednu, da je zaznort. Sploh ne vem več, kje je skratka sistem, moramo za začetek prepoznati, da on ni na strani človeka, ampak je na strani proti človeku. In če smo rekli narcis, je nevaren, je sovražnik človeka z empatijo, torej človek ne da nima naravnega sovražnika, ampak ga ima, imenuje se narcis. Sistem smo pa ugotovili, da ima en kup stičnih točk in identičnih lastnosti, kot jih ima sam narcis. Torej, sistem je en velik organizem narcisa, deluje kot da je, obnaša se kot da je človekov prijatelj, pa to ni, in človek nima znotraj sebe prirojenega, bom rekel, obrambnega mehanizma oziroma prepoznave, kaj je nevarno in kar ni, a ne? Aleš, praviš, da babica je mojo mamo prosila odpuščanje na smrtni posli, a ne? Ja, no, to so pa dokazi tu in tam, ki jih imate, ki jih imamo, ki so zapisani, povedani, narisani, vse to je tle in odpuščanja bodo prosili ljudje, jaz mislim, da v kratkem, ker to, kjer so se znajdeli, naj vam še enkrat povem, brez pomoči ne moreš prestopati in ta prestop je tako radikalen, mislim, vračaš se k sebi končno, ampak je radikalno glede na zunanjo okolico in ti tukaj ne moreš sam in tisti, ki so še vedno ujetniki svojega uma, svojega ega, sistema, delovanja, bom rekel preteklosti in v 5 letih niso na sebi naredili nič, ti ljudje sami tudi pod točko razno ne morejo splezati in se počasi zavedajo, da jim je edini rešitelj tisti empat, ki so ga tako veselo tlačali in se mu zasmehvali in posmehovali, zdaj pa ugotavljajo, da je to edina rešilna bilka, ki jim lahko pomaga. Ne? Poleg Jezusa. Ne? Jezus je že vse napisal, vse piše, vse je povedal, on je vse nasvete dal, vse smernice, vse je povedal. Sam. Če se zatakne pri temu, čemur je Jezus sledil, 10 božjim zapovedim, ki jih je Mojzes dol prinesel Abraham. Kdo jih je prinesel? Abraham. Ne?
Če se zatakne, že pri prvi ne laži in ne kradi, mislim, še ena velika knjiga informacij je za tem. In ljudje jo Biblije ne morejo zgoltniti v 14 dneh, ker to ni knjiga, ki se bere kot roman, ampak je nekaj, kar se študira. Tako kot se študira ljudi, tako kot se študira življenje samo, a ne? In tako, kot praviš, Aleš, na smrtni posli prosijo odpuščanja. Jaz mislim, da mnogi ljudje so zdaj na točki, kako bi lahko nekoga prosili za odpuščanje. Ker ni nujno, da umre telo, kadar umre ego. Imamo možnost, da umre samo ego, telo pa ostane. In to je čar preporoda in awakeninga in procesa, ko smo, kjer smo, a ne? Sekundica. Narcisi sistem podpirajo in vzgajajo tiste, ki zlorabljajo empate in vemo zakaj. Ja, narcis sistem podpira in seveda sistem vzgaja tiste, ki zlorabljajo empate. Empati pa smo krasna stvar, ker smo bili blazno naivni, ker nismo vedeli, da so oni naši sovražniki, kajti poslušali smo njihove besede in padali na njihove nerealne kičaste obljube. Muškatni orešček, da ji praviš, da jim moram kar povedati, vse jim bom dal, vse bom vsem povedal, ker jaz se ne branim, jaz se ne bojim nikogar, se pa trudijo pravzaprav sprovocirati neke besede, jih zvlečiti iz mojih ust, ampak jaz tega ne bom dal več, a ne? Irena, praviš, da ne jim dati bojnega polja, no, to je pa tisto, na kar vas opozarjam, ne jim dati tega bojnega polja, absolutno, ki ga želijo iz nas izvati. Sami so v vojni, zaradi tega provocirajo vojne in projicirajo notranjo vojno na nas, empate, na druge ljudi, whatsoever. In tudi vidimo delovanje, konc koncev, a so mediji kdaj bili pomirjujoči s kakšno vsebino, nikoli, a ne. Barbara, praviš, da se strinjaš, da je molk v današnjem času res izdaja in resnico je treba govoriti, da se razširi med ljudi, brez tega ne bo šlo. Res je, mediji nam ne bodo pomagali, mi si bomo pomagali. Če pa imamo še med sabo ljudi, ki ne zmorejo sami napisati, ne podeliti, pa je to kar en hud pokazatelj, en velik pokazatelj. Pa ne zato, da bi bilo treba moje vsebine deliti, ampak tiste vsebine, ki govorijo o prebujanju, a ne? Tanja, praviš, da opozarjaš na vse. A kaj, ko dobim vedno samo prezir ali kaj se vmešavaš? Ampak nadaljujem. Tanja, kap ti vedla, Sabina veliko ve o tem, ko se pogovarjava izven etra. 3 leta se borim kalev, misleč, da nas bo vsaj 500, pa ne zaradi številk, ampak da bomo rekli, to, ljudje se prebujajo. Načeloma nas je bilo toliko malo, da sem resnično bil na točki, da rečem, daj nehi, pa brez veze je, le koliko znanja imam, le koliko širine imam, pa le koliko razumevanja, spoznanja imam. In jaz totalam, kot kreten, stari tle 17 ljudem. Me veseli, da nas je v zadnjem tednu nekaj več. Mogoče je tudi stran teme malo popustila oziroma malo presedlala oziroma marsikdo, ki je kaj razbral, prepoznal v vidu in to me seveda močno veseli. In prav zaradi tega se vsako jutro javljamo od 7 dalje, razen kadar se ne, kadar pridejo močnejši udarci iz neba in spoznanja in širitve ter razširitve, takrat pač me mal ni. Ampak ne glede na to, koliko ljudi vidi, jaz sem imel v enem lepem obdobju na Facebooku tako 400 lajkov na objavo, danes, če pridem do 100, sem že kar precej vesel, ampak to je vse samo pokazatelj razširjenosti narcizma. Mislim, če gremo korak naprej v cerkvenci, v bistvu noben ne ve, kaj počnem, nimajo pojma, pa v bistvu sem precej, pa ne precej, ampak ne moreš reči, da me ne veš, kdo sem. Ne. Če drugega ne gremo v oranžni majčki, da ja bi me mogo zagledati, ampak se ne vidimo. Sonja, praviš, da sistem je mašina narcizma, zato je tako, kot je. Ja, ampak ni vse mogoča in ni večna in cajt je, da pokažemo, koliko je ura, da v bistvu sistem ne obstaja brez ljudi, ki ga vodijo. A ne? In zdaj bodo se mogli ljudje, ki so v sistemu, malo odločati. Mi vemo, da sistem je proti ljudem. Če so ti ljudje, ki so znotraj sistema, prepričani, da imam jaz narobe, če ti ljudje mislijo, da v bistvu ljudje ne vidimo, potem, če ti ljudje sami ne morejo prepoznati, da je sistem proti ljudem,
potem je v bistvu cajt, da jim rečemo, če niste sposobni tega videti, potem niste sposobni ničesar voditi. Ne društva, ne občine, ne države, ne Evropske komisije, ne ničesar. A je to tako? Sistem ni narejen za to, da je ljudem dober, sistem je narejen za to, da je njihovim pripadnikom dober, a ne? Čakaj, strinjaš se, molk in tako, sistem je mašina, tako je, praviš, da so primeri, da je nekdo umorjen, ker so si prej zatiskali oči in ni dokazal za nasilje. Ja. Mislim, kdo je od korone doma umrl? Koliko imamo primerov, ko so ljudje zaradi korone umrli doma? Vsi so umrli v bolnicah, ne? Monika, praviš, pozdravljena ekipca, dobrodošla tudi ti. Andy, praviš, Matej, si razmišljal, da bi mogel imeti oddajo popoldne, jaz te gledam, ko se zbudim, pol pa služba. Andy, ne bom se jaz prilagajal ljudem, kdor želi, dobrodošel. Jutranji program, Denis Audič, nikoli ni delal popoldne pa zvečer, pa je ful znan. Načeloma vsaka ponovitev oddaje je na YouTubeu, 1000 jih je, tako da v bistvu imaš za sleherni večer do naslednjega leta imaš zapolnjene vsebine, če češ od mene, a ne? Ampak moji možgani in moja sharpness je zjutraj čist, ni popoldne pa zvečer. Jaz takrat se mi že svet napolni z drugimi stvarmi, jaz vam prinesem v živo, ke sveže žemeljce iz sanj, iz noči, in na mojem YouTubovem kanalu pod istim imenom je ogromen materiala, zadnje 3 leta, pravzaprav moj proces prebujanja je tam gor. Ne borim se pretirano z urejanjem, ker nimam časa, ne volje, niti nima smisla za tistih 200 ogledov, pa nobene delitve, nobenega komentarja, tako da nimam niti želje, niti smisla, ampak kdor hoče, naj bo, a ne? Kdor hoče, tam je. Tako da ne bom se popoldne užigal zaradi tega, ker to je prostor za tiste, ki so zvečer polni, jutranji ljudje pa smo jutranje razmišljujoči in prav zaradi tega je to zjutraj. Sabina, dodajaš, da brez lastnega truda ni napredka in parazit ne more prebiti meja, ki ga držijo v ujetništvu, ker sodeluje. Brez lastnega truda ni napredka, res je, in parazit ne more prebiti meja, ki ga držijo v ujetništvu, ker sodeluje v parazitskem sistemu. Parazitski sistem. Ja. Energija je življenjska, ki se jo da dobiti iz vera direktno ali pa od ljudi. Jaz nisem nikoli jemal od ljudi, ampak zdaj tudi ne dovolim več kraje, z veseljem takole stresem, kar imam, ampak kraje, podrkancije in manipulacije ne dovolim, zaradi tega imam tipko blok in nikoli si ne očitajte, če ste človeka blokirali. Če ste prepoznali, da nešto ne velja, blokiraj. Ne vam povem eno stvar, do danes sem blokiral mnogo ljudi in pri nobenemu se nisem zmotil. Tudi ko sem nekoga odblokiral, pa sem rekel, ajde, naj bo. Se je izkazalo, da sem imel že prvič prav. Tako da, to je to. Dober dan in dobro jutro, Andi, praviš, da je smešno, nisi vedel. Ok, dobro jutro, praviš, Anja, mene pa zanima, kaj se je zgodilo z ljudmi, kajti to je strašljivo v smislu osebne rasti, splošne razgledanosti, predvsem pa vrednot. Anja, dobro jutro, dobrodošla. Nič se ni zgodilo z ljudmi, zgolj razkrilo se je, kdo so že ves čas bili. Nič se ni z njimi zgodilo. Žalostno je le spoznanje, da v bistvu so tudi napredek duhovne rasti igrali. Da so si nadeli masko duhovnega prebujanja, ampak prebujanja se ne da igrati, zavesti, energije se igrati ne da. Nič se ni z njimi zgodilo, Anja, predvsem vsi ti pokazatelji tebi dajajo vpogled, kakšno je okolje tvoje in da tvoja naloga ni njih prebujati, ampak dvigovati svojo lastno zavest. To je tista smernica, ki je dana tudi meni in ako na dnevni bazi skušam nekje podeliti to, kaj se meni dogaja, želim podeliti tudi naprej, a ne? In tako, malo še bom šel čez moje iztočnice zadnjih dni. Komedija je to vse skupaj, pravzaprav, že zdaj. Ja, življenjska energija, smo rekli, narcis žre življenjsko energijo iz ljudi.
in to energijo drug od drugega govtajo in prenašajo drug na drugega. In ta energija mora priti do nekoga, ki je vrhovni. To je neke vrste elektrika, je neke vrste voda. In naj vam povem, ta sistem matrični, torej vsi, ki so se napajali z življenjsko energijo od ljudi, ki so znotraj nekega neta, networka, vsi ti ljudje bodo se soočili z pomanjkanjem elektrike v njihovem tako imenovanem omrežju. Torej sistem ostaja brez energije, torej nekako elektrika v sistemu bo zatajila, ker zatajili bodo ljudje vmes, zatajili bodo drug drugega in ne bodo delovali kot so do zdaj, bom rekel, složno in usklajeno. To se jim bo zgodilo. Njihova ideja je bila, da so tebe želeli odklopiti od lastnega sebe. Torej, odklopljeni so odklapljali priklopljene. Govorimo na ver energije, na dušnost. Nam so dušo trgali iz nas in narcis je uničevalec duše. Nič drugač, to ti gre po psihi, po duhu, po umu, in te zbrkla k blesovga in potem ti v glavo reče, da si ti čudak in ti začneš dvomiti v samega vase in namesto da bi podvomil v cel svet, si dvomil vase. In to je vse strategija, vse to je psihologija in zaradi mene lahko se mi posmehujejo, ko krčijo samo oklicani psiholog samouk. Ja, rajš sem psiholog samouk, kot pa slepec in ne opaziti psihološke vojne, ki se dogajajo nad nami na dnevni bazi. Sabina, praviš, da grejo v rikverc, v svoj razkroj, ker ne vlagajo v rast zavesti, gredo skupaj s sistemom v propad. Jaz sem malo bolj optimističen, jaz mislim, da se bodo nekje prebudili, ampak to ne bo zdaj ta prvi val, ki prihaja na prvi ter. Veliko ljudi je na točki preloma, zloma, ko bodo rekli, pa zakaj mi ni noben nič povedal, ne? Zakaj meni ni nikoli noben nič povedal? Ne, da ni noben nič povedal, sem do tebe ni prišlo zaradi tega, ker tisti, ki so slišali, je le peščica podelila stvari resnice naprej, ostali pa so še vedno bili del sistema in niso dovolili, da se beseda resnice širi, ne? To je bilo tudi za časa Jezusa ista zgodba, ne? Tudi o Trumpu je, vse to je vse isto. Isti je vzorc povsod. Tanja, praviš, da v mojem primeru sem odstranila vse narcise in škodljivce in ostala brez fake friendov. A ne? To je čist simpel, ne? Ne, si v bistvu vesolje te osami, v bistvu mal si ti pomagala, načeloma je vesolje reklo, zdaj pa umakn vse motilce, da boš ti mal se zmenila z mano, ne? Jaz sem univerzum in daj pejte ti mal sam z mano zmeniti, ne? Daj, doš ti slišala mene, doš ti slišala, kako zveni intuicija, kako zveni spoznanje, kako zveni download, kako zveni tvoj preboj zavesti, kako izgleda dvig zavesti. Boš videla, kakšne lepe občutke imam pripravljene zate, ko boš dvignila zavest. Kar pa eva, malo še poštudiri, še malo poštudiri, tam poveš pike, evo, bravo, to sem čakal. In to te vesolje te tako pele, Bog, univerzum, sila, ki skrbi za ravnovesje, za naše naravno stanje. Naše naravno stanje, še tako bom rekel. Tridimenzionalni svet, matrica oziroma narcizem ima vzvode, s katerimi napada tvojega duha in tvoje dostojanstvo. Okay? Torej, blatenje, smear campaign, love bomb, dvomi vase, nižanje samozavesti, nižanje samospoštovanja, potem pa imamo negativne novice, ustrahovanje, nesigurnost pred prihodnostjo, strah pred prihodnostjo, kajti recimo zdaj za nov virus je ful značilno, da se glih po turističnih destinacijah širi, ne. To je tudi taka zanimiva stvar. On ful ve, kje so turisti. Ne? Torej, vse to so orožje tridimenzionalnega sveta. Low frequency. Deluje na strah, krivdo, jezo, žalost, maščevanje, ni da ni, pohlep, ponos, želje, ovo.
Kadar ti svojo vibracijo dvigneš na nivoju zavesti, torej ti razširiš svojo zavest, postane ti jasno to in ono, prepoznaš, kako izgleda črpanje, se ga znaš ubraniti. Ko prerasteš, ko evolviraš, ko greš na stran srca, deluješ z grleno čakro, s tretjim očesom, kadar te stvari funkcionirajo pri tebi, kadar čakre se pretakajo, tako kot se morajo. Takrat za orožje tridimenzionalnega sveta postaneš neučinkovit zaradi tega, ker tridimenzionalni svet ni naredil nobenega orožja, torej nizko vibrirajoči svet, ni mogel narediti orožja za svet, ki ga ne pozna. Nizka dimenzija pozna samo nizkodimenzionalni svet, ne višjega. Oni bi napadali tudi višje, če bi vedeli, kako tam gre. Oni bi tudi višjo dimenzijo kopirali, če bi jo znali. Pa ne morajo, ne znajo. Zaradi tega, ker nimajo vpogleda tja noter. To je pa varovalka univerzuma. In tako smo zaščiteni, stari. Torej dvigam vibracijo in ti tudi narcis nič ne more. Ne? Nobena provokacija ti ne pride do živega, zaradi tega, ker ne gre. Ker te ne gane, zaradi tega, ker veš, da to ni tvoje, zaradi tega, ker veš, da gre za poskus napada. Ne? Tudi kača te ne more pičati iz drevesa, najprej mora do tebe pridati in ti pa kako bo prišla do tebe. Enako velja pri narcizmu. Narcis ne pride pa te ugrizne, on preveri, kje se nahajaš, kje imaš vstopno točko. In dokler imaš vstopne točke, si ranljiv. Kadar pa dvigneš svojo vibracijo, pa odpadejo vse vstopne točke. Pa je narejena, ne? In Tanja, tako da si jih odmaknila, je pravilno in osama je nekaj, česar se pa narcis najbolj boji. Biti sam, biti odstranjen, biti osamljen, kajti takrat začne slišati svoj pravi glas, ki pravi, ulala, si ga nakuhal, res si grd. In ljudje vedo, koliko so grdi znotraj sebe, sam to prikrivajo. Anja, praviš, da hvala za razlago in Mateja, praviš, da je to res. Sabina pa dodajaš, da odklopljeni od vera življenja so nas učili o življenju. No, tako. Odklopljeni od vera življenja so nam pridigali, kaj življenje je. Ljudje, ki niso imeli modrosti, so nas učili seštevanja in odštevanja ter razlage Prešernovih pesmi in tako. Mislim, v višji zavesti ugotoviš, da je Prešeren vse prav napisal. Kdo je grdi lik v kaj je že? Urši Kazala, Povodni mož. Kdo je grdi lik? Urška ali Povodni mož? Kdo je tisti, ki je v tej zgodbi grd? Urška ali Povodni mož? Tanja, pa potuješ in greš dalje, pravilno, potujmo po poti tega raziskovanja samega sebe, ker prehajamo v življenje, ki ga sploh nismo poznali do zdaj, na razumevanje, na odnose, na downloade, na en kup stvari. Paranormalne stvari niso paranormalne, ampak so bile nam neznane in postajajo del normale, tako da vam povem. Sabina, praviš, da celo življenje si vedela, da je s tem svetom nekaj hudo narobe in čudilo te je že kot otroka, da nihče nič ne reče, celo nasprotno. Ponavljali so vse, kar je rekla televizija. A ni noro, Sabina? Jaz tudi vem, da ne valja, bolj, ko sem dopovedoval, bolj sem rekel, tih bot ne veš, ne razumeš, tebi se blede. Tam sem nekje začel verjeti sebi, pa sem rekel prav. Pa se pa mi o tem ne bomo več pogovarjali, ampak to še ne pomeni, da bom jaz spremenil svoje mnenje. In ker se jaz z njimi nisem pogovarjal o stvareh, so oni mislili, da sem jaz spremenil mnenje in da mislim tako kot oni. Po 10 letih pa je zraslo iz Mateja nekaj, kar niso pričakovali, da bo zraslo. Oni so mislili, da imajo že vse pod kontrolo, pa nimajo nič pod kontrolo. In ta kontrola jim leze izmed prstov. Družba je taka, jemljajo to kot utikovanje. Ja, družba to pa razume kot utikovanje in točno parazit, ki se utikuje, usiljuje, te posiljuje, točno on tep utikanje v njegovo življenje takoj označi kot grdo. Zato, ker sam to počne, Oni so utikovalci, jaz sistema ne rabim, pa se je tako utaknil vame, da se ga komi človek losa, Ne? Jaz nisem nič hotel med zamorjem, pa je kar cel teden enega dela z njim, A veš, tako se ti utikajo čist skozi, stari, in bež, da te ne vidim, če drugega ne umisli,
Zvonka praviš, če želimo srečo v svojem življenju, pa se moramo naučiti sejati semena sreče. Tako je, posejemo srečo, pa pol požanjamo tudi srečo, a ne? In seveda, kaj je seme sreče? To je pa zdaj pa malo večje, to je pa zdaj pa malo bolj zagonetna stvar. Kaj je seme sreče, ki ga posejemo? Ne smemo jih ne smemo motiti, ko kradejo, so bili hudi, če smo jih motili. Ja, no to si tudi Sabina dobro pogruntala. Ne smemo jih motati ljudi, kadar kradejo in so bili hudi, če smo jih videli takrat, kadar so bili dobljeni na kraji, ne. Oni, bom rekel vam še eno stvar, ne obžalujejo vsega tega, kar so v življenju počeli, obžalujejo to, da tega več ne morejo početi, ker so prepoznani. To obžalujejo. To, kaj so pa naredili, pa zaenkrat ne še. Ne? Tako da njihov val prebujanja prihaja v letu 28-29, zaenkrat pa so tam, kjer so in ne mislijo narediti spremembe in ne rabite se z njimi boriti. Boljše je, da vi dvigujete lastno zavest, v tem lastno vibracijo, poravnate svoje čakre, da se losate in grehov in tistega, kar ste narobe naredili in da v vsaki situaciji, ki se vam zgodi tekom dneva, reagirate na način, da vdahnete, porabite 3-4 sekunde za odziv, ne reagirate impulzivno iz naslova refleksije, ampak da v bistvu vedno izberete najlepšo in najbolj elegantno pot, ki v bistvu človeku, bom rekel, na nek način zapre gobac, oziroma da v bistvu vi ne ostanete brez energije in da se vedno vprašate, ali to, kar želim dati, je iz naslova združevanja ljudi, torej to je iz naslova ljubezni, ali je to iz naslova strahu. Torej reakcija, ki jo date od sebe, naj bo iz naslova ljubezni in ne iz naslova strahu, a ne? Evo, takole sem napisal včeraj, ja, edini parazit na zemlji je sistem, a ne? Vsi vpleteni pa so vpeti in ujeti in sodelujejo. Ni to tle, da zdaj nekdo na upravni enoti ne ve, da dela s sistemom, sistem pa deluje proti ljudem. Ne? Če tega ne razume, pol ne more razumeti niti tega, da kaj počne v službi in lahko rečemo, da ni človek kompetenten za tako službo ali kaj takega. Kaj ni to tako? Vse, kar so rekli, da je kao paranormalno, je resnica in vse ustaljene norme debela laž. No, tako. Ampak kar so rekli, so bile dogme, v katere so nas prepričali, da verjamemo. Svet je mnogoplasten, ampak mi smo verjeli tisto, kar so nam interpretirali, da je tako, kot je. Če bi se rodili v pleme, bi nam pleme razložilo čisto druge stvari, kot nam jih je razložil nekdo, ki je vpet in je ujet v sistem. In na ta način konec koncev tudi staršem in učiteljem odpustiš pa rečeš, sej drugač niso znali, sej niso imeli take širine znanja, da bi lahko prešli iz te ujetosti v svobodo uma, a ne? Svobodo mentala, ven iz ujetosti. A ne? Kar pa seveda jih ne opravičuje, nikogar to ne opravičuje danes, takrat niso vedeli, lahko bi pa danes. Pa? No tle pa tisto, kar v bistvu ugotavljamo, da nočijo. Zaradi tega, ker sistemu kot da nekaj dolgujejo, ali ker je tako lažje, ali zato, ker so toliko zaglajzali, to je pa tisto, kar smo priča, ko se stvari razkrivajo. Dobro, dragi moji, 5 minutke čez 9, ne bomo se pelali 2 uri, pelali bomo do 9. Nekje sem vam hotel zaključiti v petku 6.6.2025, da nihče ne more več skriti. Ni zgolj pomembno to, kaj ljudje delajo in govorijo. Zelo pomemben pokazatelj je, česa ljudje ne povedo, ne rečejo, ne podelijo, pa bi morali, ker bi to bilo človeško. Na tej točki vas bom pustil še enkrat. Ni toliko bistveno, kaj ljudje počnejo in kaj govorijo. Velik pokazatelj je, česa ljudje ne naredijo, ne ubranijo, otrok, staršev, šibkejših, pa bi morali, ker to je stvar empatije in človečnosti, dignitija in spoštovanja. Svet bo deloval na nivoju ljubezni, morale in etike. Kdo izkazuje to? Kdo tega ne izkazuje? To je tisto, kar je na vas.
Vi ste tisti, ki gledate okrog sebe. In če ne boste najdel nobenega, potem se zavedajte, da ste vi tisti, ki spreminjate frekvenco okolja, v katerem živite. Tako je bilo za časa Jezusa, tako je v mojem življenju, tako je bilo pri vsakmu, ki se je prebudil. Je rekel, ni drugih, bom pa jaz, ne? In ti bodi tista sprememba, ki bi jo rad videl v drugih, a ne? Thunderstruck, dragi moji, idemo, uživajte v petku, zabavite se, mogoče se vidimo jutri, mogoče tudi ne, mogoče se vidimo v nedeljo, mogoče tudi ne, kdo si ga ve. Želel bi, da se imate prečudovito v vsakem trenutku dneva in držite ritem in ne dovolite, da vas narkisi, sovražniki spravijo na kolena. Želim vam lep petek in vse dobro. Vsem. Čau. Shaking at the knees. Could I come again, please? Yeah, the ladies weren't too kind. You've been thunderstruck. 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 Shaking at the knees. Could I come again, please? You've been thunderstruck. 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 Say yeah, it's alright. We're doing fine. Yeah, it's alright. We're doing fine. Oh, thunderstruck. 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 You've been thunderstruck. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, then I'll watch them roll away again. Yeah. I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Just sitting on the dock of the bay, wasting time. I left my home in Georgia
watching the tide roll away, sitting on a darker bay, wasting time. Look like nothing's gonna change. Everything still remains the same. I can't do what 10 people tell me to do, so I guess I'll remain the same. Sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. This 2,000 miles I roam just to make this drop my home. Now I'm just gonna sit at the dock of a bay, watching the tide roll away, sitting on the dock of a bay, wasting time. Dolga je cesta, ki pelje do mesta, še daljša pa pot je domov. Jaz slišim te griče, ta veter in ptiče, ti pa ne slišiš glasov. Še stoji stara murva pred hišo, tam smo doma vzeli slovo, a čeprav je noč pretemna, našel bi pot domov. Ni kriva dolina, ne suša, ne zima, kriv je bil tisti pogled. Čez griče zelene, na nove spletene, ker rekli smo, da je nov svet. In hiša je prazna ostala, nikjer ni več videti naših sledov, a čeprav je noč pretemna, našel bi pot domov. Kaj hitiš, mi pravi potiho, vse se pač enkrat konča. Tudi tukaj nebo je globoko, a zvezde svetijo najbolj doma. Domov bom šel čisto počasi, Tam na jugu se nič ne moti, kjer sveti Kvirin nas pozdravi, življenje počasi hiti. Rad bi spet slišal tišino, ko noč se oblači v senci grobov, a čeprav je noč pretemna, našel bi pot domov. A čeprav je noč pretemna, jaz našel bom pot domov.